Konferenca o razvoju organizacijskih znanosti, ki jo prireja Fakulteta za organizacijske vede Univerze v Mariboru, povezuje študente, raziskovalce, gospodarstvenike ter predstavnike javne uprave. Že 32. leto zapored je dogodek vzajemno prepletal študijsko znanje in uspešne gospodarske zgodbe, tokrat na slovenski obali. Pola teorija brez prakse bi bila seveda suhoparna, praksa brez neke teorije pa neuporabna. Kar se pa tiče naslova pametne organizacije, bi pač tako. Živimo v časih, ko največjo dodano vrednost v produktih, v storitvah pomeni prav pamet. In pamet ni samo v produktih, pa tudi v organiziranosti proizvodnje, izvajanje storitev. Po besedah dolgoletnega snovalca programa konference je glavni menik dogodka čas. Napredek strokovnih znanosti in inovacijskih tehnologij narekuje nove vsebine, po drugi strani pa tudi aktualne okoliščine, s katerimi se soočajo mladi. Pred nekaj leti nismo imeli armade mladih brezposelnih, brez perspektive in to nas lahko skrbi in prav gotov je ena ugotovitev je ta, ne, ta armada brezposelnih mladih, ne, je pravzaprav grožna, ne samo za revolucijo, ampak da mi ostajamo, tudi starejši, brez vsake perspektive. No, in v tem smislu je tudi konferenca napredovala, kaj se je dejansko poprečna starost udeležencev se spušča. Se pravi, konferenca se trudi pritegniti mlade in pokazati možnosti, izzive. Naslov konference Pametna organizacija vnaša programske vsebine z področja človeških virov in potencialov, osredotočanje na zmanjševanje stroškov in nepotrebnih aktivnosti v podjetju ter internet stvari, ki povezuje človeka z informacijsko tehnologijo. Uspešna usklajenost aktivnosti pametne organizacije rezultira v boljšem odločanju na vseh organizacijskih ravneh v podjetju. Torej, glede na prejšnje leta smo delež tujih avtorjev oziroma so avtorjev povečali in znotraj programskega odbora je enotno mnenje, da se to še povečuje in hkrati tudi dela na povečevanju kakovosti, tako znanstvene in na drugi strani pa želimo tudi ohranjati stik z realnim poslovnim svetom, z javnimi in zasebnimi organizacijami, zato da se dobre izkušnje čim hitreje uporabijo v praksi. Konferenca je iz leta v leto bolj mednarodna. Imamo udeležence iz več kot 10 držav, širom po Evropi v glavnem. Konferenca je mednarodna na različnih področjih, prihajajo profesori iz tujine, prihajajo študenti iz tujine, ki tekmujejo v študiji primera, case studyju, potem prihajajo tudi študenti, ki prispevajo svoje referate, svoje prispevke v okviru poster sessionov in pa tudi prihajajo študenti, ki ne nazadnje tudi predstavljajo svoje raziskovalne izhodišča ali pa dosežke v okviru doktorske sekcije. Želimo, da bo konferenca iz leta v leto bolj mednarodna, želimo našim študentom tudi odpreti vrata v povezovanje, tudi naše profesorje spodbuditi k povezovanju z industrijo na eni strani in na drugi strani seveda tudi z profesorji iz tujine. Kakšne vsebine so najbolj aktualne za raziskovanje? Ja, zdaj, raziskovanje pravzaprav na vseh področjih organizacije, od procesov, se pravi vodenja procesov, optimizacije procesov, vodenja projektov, kar se tiče informacijskih sistemov, implementacije novih rešitev, inovativnih rešitev. Še posebej so zadnje čase aktualne vsebine, ki se povezujejo z tako imenovanimi, se pravi, družabnimi omrežji, z web 2.0, se pravi spletom 2.0, ki seveda odpira čisto nove možnosti raziskovanja, pa tudi nove možnosti pravzaprav poslovnega udejstovanja. Govorimo o tako imenovanem odprtem inoviranju in tukaj pravzaprav imamo študente, ki jih mogoče ta tematika tudi malo bolj zanima, pa jo malo bolj poznajo, ne, ko so tudi sami udeleženi skozi razna družabna omrežja, skozi te procese, pa mogoče najdejo še kakšno novo priložnost. O ključu iskanja poslovnih priložnosti in življenjskih priložnostih nasploh pa je udeležencem konference spregovorila tudi športnica svetovnega formata Olimpika Petra Majdič. Z besedami biti pripravljen na nepripravljeno je študentom sporočila, da sreča in uspeh v življenju nista samoumevna. Moš biti buden,
Enostavno ne smeš niti zaspati na lovorikah, ker stalno trdim, že v športu je bilo tako, ne, koga si najbolj razjezil, zmotiviral ob svoji zmagi, drugo in tretje uvrščenega, konkurenco. In oni, ko si se ti veselil, pospravljal, proslavljal, so oni že načrtovali v bistvu nasleden napad, comeback in to je v bistvu potrebno tudi v poslovnem svetu, v normalnem življenju vzeti v obzir, da enostavno nikoli ne smeš zaspati. Kaj ti konkurenca že nadaljuje. Aktivna udeležba predstavnikov gospodarskega sektorja na konferenci sicer poteka tudi med študijskim letom. Družbeno odgovorna kampanja podjetja Goodyear Dunlop Savatars pod imenom Pozorni za okolje že od leta 2010 mlade spodbuja, da prispevajo svoj del za izboljšanje sistema ločevanja odpadkov. Fakulteta za organizacijske vede vsako leto izvede tudi anketo med dijaki, saj fakulteta namreč tudi naša partnerica v projektu, ki skupaj sta že 36 partnerjev, in sicer so rezultati pokazali, da dijaki se izboljšujejo, torej izboljšuje se njihov odnos do okolja, vendar pa še vedno potrebujejo tisto spodbudo, tisto nekakšen nadzorno, da jih mi spodbujamo in da oni vedno boljše ravnajo z okoljem. Številne dobre prakse in akademsko znanje z področja pametne organizacije so na konferenci predstavili tudi gostujoči predavatelji iz tujine. V svojih predstavitvah so si bili enotni, da je gonilo vsega še vedno človek s svojimi sposobnostmi. I presented a number of simulation games that we use to train middle and senior managers in companies. This is the result of a series of research and development projects that we have run over the past few years, which has led to a number of different games, serious games as we call them, which have as objective to help managers develop soft managerial competencies, leadership, collaboration, change management, innovation management, which are very difficult to learn through a standard theoretical lecture otherwise. And they require experiential learning, as we say, and learning from reflecting on our failures. The main source or the main potential of the innovation is not lying in technology, but the basic and essential potential is lying in people. And technology is only the way how to realize this innovation potential by people. Da smo mi sa malim i srednjim preduzećima krenuli pre jedno 10 godina, ali da isključivo bilo na bazi lične inicijative. I ono što je zanimljivo za našu zemlju da se dosta govori o start-upovima. U Sloveniji je to isto krenulo i da imamo veoma razvijen i sistem i privatnih i da kažemo i državnih institucija koje se bave obukom iz ove oblasti. Prvo da bi preduzetnici znali da naprave biznis planove, znali da plasiraju svoje ideje, različita takmičenja i možda ono što je veoma zanimljivo, a i što ova konferencija takođe pruža, to su ideje studenata u ovim oblastima. Bilo da oni rešavaju svoje studije slučajeva ili da imaju baš takmičenja iz, da kažemo, započinjanja sobstvenog biznisa. Pomemban del dogodka predstavlja tekmovanje u reševanju študije primera, ki je tudi hkrati priložnost, da svojo ustvarjalnost soočijo različne skupine študentov fakultet članic Univerze v Mariboru. Cilj tekmovanja je integracija različnih teoretičnih konceptov in situacij iz resničnega poslovnega okolja. Tekmovanje v študiju primera je že tretje leto stalni program naše že 32. konference tudi letos. Zelo smo zadovoljni, prijavljenih je bilo 6 ekip. Lahko se prijavijo ekipe iz vseh držav Evropske unije. Zaenkrat smo imeli tekmovalce iz Srbije, Slovenije, Avstrije in Hrvaške. Torej v ekipi sodeluje od 4 do 5 študentov. Vedno najdemo podjetje, ki pač potrebuje neko rešitev in potem študente s svojim znanjem, ki ga imajo sami svoje ideje, prezentirajo naši komisiji, ki je sestavljena iz dveh predstavnikov tega podjetja. To je letos Diners Club Slovenija in pa enega profesorja in pa enega asistenta iz Fona, ki tudi vodi decembrsko šolo, ki je stadija na naši fakulteti. Najbitnija stvar je da rešenje bude dobro i primenljivo u praksi, jer ljudi iz kompanije jednostavno to ocenjuju, ali osim toga ocenjujemo kriterijume kao što je razumevanje problema, ostvarljivost rešenja, prezentacione veštine i na kraju posljednji deo odgovori na pitanje žirije, odnosno kako studenti timski radni studentima i kako su spremili, da kažemo, odgovore na pitanje koje ćemo im postaviti. Po besedah pokrovitelja tekmovanja študije primera Diners Club Slovenija je prav študentska populacija tista, ki svojim znanjem vnaša sveže ideje. Da dobimo nove ideje, da pravzaprav na študente in ti, ki predstavljajo se neke vrste
think tanki prihodnosti. In zato se želimo, da dobijamo iz njihove strani rešitve problemov, recimo, s katerimi se soočamo v podjetju. Do zdaj so se izkazali prvič in drugič, ker smo bili njihove rešitve zelo v redu. Zdaj v tem letu jih bomo pa implementirali, bomo pa dejansko videli, ali je to to. A lahko morda poveste par konkretnih primerov iz preteklosti, ki so bile dobre rešitve za podjetja? Recimo v pretekli primer je bila startup kartica, ki je namenjena predvsem mladim. Mi smo rabili dejansko to fokusno skupino mlade, da nam oni povejo, kaj je tisto, kar je za njih pomembno. In dejansko zdaj to kartico, ki smo že launchali, ki smo že predstavili, mislim, da leto dni nazaj, z njihovimi idejami, skratka rekli, so se 4 stvari pomembne. Zabava, potovanja, šport in študij. Delamo skladno s tistimi področji in ugodnosti, kar so oni določili, da je pomembno za same študente in imetnike te kartice. Po mnenju komisije so najboljšo poslovno idejo pripravili študenti skupine Galeb, Fakultete za logistiko Univerze v Mariboru. Ja, naš naloga je bila promovirati danes kartico. Vsebuje dva dela. Prvi razvoj mobilne aplikacije, drugi pa gverila marketing. S tem smo poskušali aktivirati uporabnike, da uporabljajo svojo danes kartico, pa bi si tudi nekako novo pridobiti. Zakaj mislite, da je šla nagrada pravka? Zato, ker se da implementirati načeloma, pa ker mogoče ni tako vsakdanja, kot so bile druge.